Skozi uho igle potegnem nit. Zavozlam en konec, močno zatisnem, naj na drugem koncu ostane vse, kar se je prišilo, pritrdilo, zategnilo na dolgi poti mojstrovanja, kar ne prepušča več svetlobe in vse, kar se je do tega trenutka od zadržane napetosti moljeve matice strdilo v grudice. Da, grudice tistega neustavljivega sipanja spomina. Govorim jezik 2,5 milijona na planetu z več 100-milijonskimi jeziki. Za mojim izrekanjem nastane tišina, merjena v sekundah, in vprašanja. What was that again? Excuse-moi, ¿qué estás diciendo? V govorici večine pripovedujem lahko le o običajnem in površinskem. Še besede, ki zvenijo podobno, so samo lažni prijatelji. Brez prevajalcev sem pojoč zvok, žvižgajoči šumniki, reka nerazdvojljivih besed, sporočilo brez naslovnika, nerazumljiva intima. Ko razlagam pregibnost, dvojinskost, sklonljivost, oči množice spremljajo mojo obrazno mimiko, ples rok in govorico drže. Moj jezik je neznan vzorec, čuden kroj, podzemni rokav, močeril, Zojzova zvončnica, Pozejdonka, oskolista preobjeda, skrivnost, redka kot zrak nad več tisočaki, svetleča kot luminiscenčna bitja iz oceanskih globin. Brez prevajalcev sem zagozdena v tesni, kjer tesnobno čakam na odmev. Z jezikom, ki se mi lepi na nebo, obstojim, ko me vprašajo, o čem govori moja pesem. Včerajšnja kava, zjutraj, razgled na nov dan, zoc odvekani. Saj so povedali, zidajo blok. V bloku bo 30 stanovanj. 8 dodatnih bodo prodali, še preden bo odrešenik prvič izdan. Če hočeš mansardo, pojdi na vrh. Na vrhu ti grlo prebode oblak. Revež si meril precej visoko, nikoli ne boš bogatašem enak. Saj so povedali, zidajo blok. Zidali bodo celo naselje. Umakni se, ubogi pevec popevk, še preden te bager pod seboj zmelje. Moja žena se je v mojih sanjah poročila z angelom. Sam pa sem se že zdavnaj spečal s hudičem, zdaj ležim maziljen od njenega odsotnega poljuba, razpet kot odrešenik na križu praznih obrekovanj in čakam na konec, ki noče priti niti pod prisilo bednih dni. Zaplodil sem mi 3 otroke, 3 stebre moje biti, in to je vse, kar lahko od sebe pričakujem. Več niti v najhujših ali najlepših sanjah ne bi hotel. Odidite še zadnje koprene izpred mojih oči, da lahko mirno in pogumno zrem v čisti nič vseh svojih del, vseh svojih moranj in nehanj, ko pride tisti poslednji dan, ki ga čakam, na steber milosti prikovan kot Kristus na križ. Kmalu bo velika noč, in če kaj vem, je to, da zame ni vstajenje. Ampak pot, ki je videti ne smem, če nočem zgoreti v svoji strasti do življenja, v svet poje, meni pa ni več do petja. Če ne morem poklekniti pred tvojo postavo,
kot bednik pred oltar pozabe vsega, kar me gleda čez grmado let, ki noče se vžgati niti kot avto da fe. Zdaj, ko ni več ničesar, kar bilo mi je drago in ljubo, razen Matere Božje, na kateri prsih počivam, ko se sam svoj grešni prst, ko cljam pregrešne besede skozi njene darujoče dlani. Zdaj, ko zame ni več velike noči, niti vstajenja iz pene usahlih dni, odhajam tja, kjer sem odnegdaj doma s pogubo, ki se ji reče življenje. Oded, zdaj na ta sveti večer, od lažne svetlobe zadet. Končno se lahko približam nečemu, kar je podobno meni, kakor je nič podoben nečemu, česar nikoli ni bilo. Šele zdaj lahko izrečem, da te ljubim, smrt, kakor kopje ljubi trpečo rano odrešenika. Angeli maščevanja topotajo v mojih prsih in čakajo, da jim odprem vrata do sebe. 7 jezdecev apokalipse čaka na moje dovoljenje, da zapode se skozi mene s konji pozabe in da z ognjem in mečem opustošijo ta hram iz mojih postaranih želja. Kajti če kaj vem, potem vem to, da te videti ne smem več gole pred samim sabo in da sem kakor otrok žejen tvoje krvi, o kraljica teme. Daj, da te vsaj enkrat zagledajo moje votle oči, vsaj zdaj, ko je vse, kar sem ljubil, odnesel vrag časa, splet okoliščin in zgrešenih hipov. Naj zavedno obnemim pred tvojo čisto milino, na ta poseben dan, ko voda se spreminja v vino, o dobri Bog. Danes je velika noč in jaz poklekam pred svoje spočetje, od sebe zaklan in od neba prestreljen. Ne bojim se smrti, niti si je ne želim, ampak kipim v svojih jetrih, ki jih želja po eliksirju pozabe vsega, česar ni in česar nikoli ne bodo videle moje oči. Zatisnite jih, rojenice brezčasja. Sam ne zmorem več te moči. Gledal sem, kar se videti ne sme. Zrl sem, kar se gledati ne da. Zdaj sem tam, kjer nikogar ni doma. Nezmožen samote, nezmožen biti partner drugemu, nezmožen sebe. Leta so odšla, tebe pa ni več doma, o moja smrt. Pridi in izreči svoj da. Danes, na veliko noč, se je moja žena poročila z angelom in najini otroci so išli za pričo. Mene pa kot zastrupljeno pičo je do ptice ujede. Iz teme in zmede ne poraja se več novi svet, ampak zgolj skupek besed, ki gorijo v moji votli glavi s plamenom njihovega odrešenja pred mojim zagrobnim grobom. Umrl je pesnik. Zmanjkalo mu je besed, a on še vedno bere. Namesto mene krvavi sneg še vedno pada na njegov deviški prt. Farewell, moj pesnik v meni, odidi namesto mene, kajti on je ostal, pa ne namesto mene. Vstal je v prepovedan vrt, kamor nikoli ne bom zaspal. Utrni solzo v votlini mojih očesnih jamic in reci mi, prosim, da me nikoli ni bilo. Malo več me je, ko se dam. Tako se daje jablana. Saje, a je še polna klet in sod. Dolgo sem se sestavljala, košček za koščkom, zase, zate, zanj. Pod rebri se je udiralo hrepenenje, valil nespočeti čas, po katerem so povzela izgrgrana jajca, izkašljana sluz, medtem ko so protoni rohneli kot Wagnerjeve valkire in ribosomi žvižgali nemške šlagerje in zadušnice v konec nečesa, nekoga, vsega. Iz razpoke sveta sem ušla mrtva, brez sebe, tebe, njega. V mokrini prareke sem okopala svoje žaltavo obličje
Nikogar ni zanimalo, odkot prihajam, kam grem, kaj je smisel vsega tega ogolevanja. Kje je deklica, so me spraševali, v jezikih, ki jih nisem razumela. Iz luknje v trebuhu sem potegnila pinjato razjedinjenega otroštva in jo zalučala ob tla, da je sladka morska pena pljusknila med prste, polne travnatih bilk. Kam greš brez deklice? So vrtali vame. Z očmi zadušenih krikov in mi z malinovcem rečili kri. Jaz pa sem se samo smehljala. Ničesar nisem razumela. Vse sem razumela. V borbi za silne izhode, v gnojenju otrplin svetobolja ne bom ostala. Karavana poslednjih neizrečenih vrstic je že odpeljala. Dolgo sem mi prihajala naproti. Kar čez noč se razcvetele so te slastne gospodične, marsikteri vzdih ujele, vsem očem prijetno mične. Češnja v vrtu čisto bela se iz spanja je zbudila, v sončece se zaljubila. Ko obleko je nadela, srenja sapo je zajela in so mlade slive, nešplje, tudi stare, suhe češplje, v svet narava pohitele. Vse bi take obleke imele, kar čez noč se razcvetele. Rade modne bi postale, pa so češnjo zaprosile, bi ljubimca si delile, da ledino bi orale, bi še slano si izbrale. Popki so se razcveteli, sončni žarki so jih greli, lepe, kot da so grofične, prav za vsak okus odlične so te slastne gospodične. Mimo vrta sred aprila mlad umetnik se sprehaja. Pod večer se že ohlaja, pa se misel je rodila, če mu le bo sreča mila, da si posteljo poišče. V ranem jutru pa obišče te grofične, ki vesele v soncu so se razcvetele, marsikteri vzdih ujele. Zgodaj zjutraj se odpravi, da nariše prve skice. V barvah slika lepotice. Srečen se preda naravi, ki ga blagodejno zdravi. Ves razgret od same sreče, s čopičem poteze vleče. Veter s prsti kot spletične, kodra drevju glave lične, vsem očem prijetno mične. Polnoč je. Pozdravim. Malo pivo. Slečem se in sedem na sredino. Sam sem. Skoraj prazno je. Edino ena družba se še betežljivo pomenkuje, kar se da brezglasno. Ena luč. Še ta pa zgolj brlika. Dvoje rok, ki primejo občasno se kozarca. Nebogljena slika mrtvega gostinskega obrata. Polnoč je, a se šele pričenja otrpla skrčenost bedenja. Gledam moj prihod v zaprta vrata. Nimam kam, morda ker tam dežuje. Noč je in oči mi niso tuje. Z otrokom opazujeva vrsto žuželke, ki drsi na gladini luže. Otroci lahko dolgo časa nepremično čepijo in gledajo stvari. Takrat so njihove oči kot drobna zrcalca. Potem zapiha veter, vidim, kako ga zazebe, tako kot jaz takne roke v žepe jopiča. Luže so polne oblakov, kot oči, ki gledajo v marčevsko nebo, v obilje razpihanih meglic. Zakaj se oblaki ne razbijajo, ko se zaletijo? Vpraša otrok. Poskušam mu povedati, da se oblaki lahko pretopijo čez stvari, a ne najdem pravih besed. Ustaviva se na sredi planjave, med lužami, in gledava, kako velik delovni stroj nalaga težko, mokro zemljo. Lahko bi gledala desetletja,
kako se ogromni kupi zemlje dvigujejo v zrak in se potem spuščajo na drugo vozilo, ki jih bo odpeljalo nekam drugam, za hribe, kot da se tam gradijo neka druga, rahlejša tla. Pobirava gladke in hrapave kamne in jih mečeva v luže. Vodni drsalec, ki drsi po odsevih oblakov, se ne pusti motiti, le rahlo se zaziba nad drobnimi valovi. Ko se vrneva domov in stopiva okoli vogala hiše, zagledava velikega dolgovratega ptiča, kako stoji na koncu vrta. Dolgo časa naj opazuje kot ogromen pernat oblak, ne da bi se premaknil. Potem dvigne nogo v zrak in odide. Slediva mu, ko kot ponosen starec stopa čez polja. Ko se mu preveč približava, zleti z okornimi težkimi zamahi. In njegovo umazano belo telo v zraku je gladko in svetlo od spenjajočega se jutranjega sonca, kot odpadli del kakšnega delovnega stroja. Nekaj 100 metrov stran od naju se spet spusti na tla. Stopi do roba vode in pije z dolgim, močnim kljunom, z ostrim rumenim plamenom. Vodni drsalec se še pozibava na valovih, ko se nad njim zapira nebo. Otrok stopa naprej, po lužah, po odsevih oblakov. Pustim ga. Sledila bova velikemu belemu ptiču čez vso ravnino, z drgetajočimi rokami v žepih, z mokrimi čevlji. Ves čas bova ohranjala razdaljo, da ga ne preplašiva, da mu ostaneva blizu. Beloglav mlinar gleda tihe lopute, brez moke v laseh. Kolegov boš med trave, ki tam so iz pradavnine. Napiši pesem zame, da ne pozabim, kako dišijo rime, rojene iz narave. Na pesmi bo poletje in valovanje plime. Morda modrina morja, da spet začutim neskončnost obzorja. Na njej bo kanček zime. Napiši, če spomladi obarva se kaj cvetje, če veter ravno pravšnji dviguje ptice, da najdejo zavetje med tvojimi zakladi. Čakala bom jeseni, da mi napišeš eno. Kako šumijo listi, jih barva veter, si tam še vedno isti, ta čas oded z rumeno. Miren zvok, lebdeča pelerina, kapljice poletne afonije, ples, izrazni ples dežja, svežina, ki se voha, pa čeprav še nije. Okna so odprta, slišim zvoke, mirne zvoke, ki lebdijo v zraku, kot da plešejo. Polslišne poke po odstrešju, ki v trplem mraku jamrajo adijo. Voham mlade note, ki zorijo svojo tenjo v neobhoden randevu z jesenjo. Vonj se utira v razast sloj lobanje, zadnji zvok in konec serenade. Zdaj sem sam in gol in čakam spanje. Gesundheit, Holmes! Si premišljeval o karieri? Si se prijavil na vse festivale? Boš pel Vsak je sam in Hej, Mary! Gesundheit, Holmes! Si zavil uram vratove? Si pokadil cigaretam očete in očetom sinove? Si grebel po starih hranah, dokler jih niso previli? V isteriji je zdaj že poldne. Pohiti, Bog se te usmili. Puksa vida, Holmes! Holmes, filo da puta! Ena noga v betonu, druga noga se zuta. Gesundheit, Holmes! Kličijo te že biriči. Obdrži par unč dostojanstva. Reduciraj jih, vse, pri priči!
Žuboreč potok, srna pod zimskim nebom, pije roje zvezd. Ob nedeljah rad ležim na travniku blizu svoje hiše. Drobno šumenje jezera je obrnjeno na sever, sanje potujejo na zahod, k mojim prednikom, naplavljenim na obalo. Onkraj voda je polna razmajanih albumov, čajnikov in kristalnih lestencev, po katere se nikoli niso vrnili. Naplavlja usta in poglede, zgodbe, ki so izgubile barvo in svoje lastnike. Danes se ljubim z Dalijem. Njegovi brki potujejo preko moje hrbtenice. Ugnezdiva se vztrajno spomina in kot prastari uri poziva z drevesa. Spomin na čas, ki nič več ne obstaja, je kot prelet splašene ptice. Le misel je edina, ki ostaja, pepelnata sivina. Veš, luč bo le trzljaj resnice. Spoznal boš sam, da tudi ta odhaja. Preminem, nastavim past in čakam, da na veji potrpljenja mine strah. Času utišam metronom in se opijanim življenjem. Vanj vstopam čez prag poznan, vendar drugačna. Bolj tresoča je moja dlan.